Kod Vite smo igrali mali nogomet turnir, ne vem koliko je bilo, 6 ekip, pomešali smo se z otroci in odigrali en zabaven turnir. Veseli me, ko vidim te veliko otrok, ki radi igrajo nogomet, se ukvarjajo s športom, tako da veselje mi je bilo danes prijetno. Podali smo tudi veliko avtogramov, slikali smo se, tako da dobro jutro. No. Dobro smo igrali, no. Moram tudi zasluge svojim soigralcem dati, tako da zelo dobro. No. Filip je dober igralec, je dobro pokazal, da zna igrati, se ujame z njimi. Mario je pa tudi pokazal svoje vrline, tehnike pa to. Tako je, res je. Lep športni dan je za nami, turnir je zaključen. Dobili smo zmagovalce, kar pa je še pomembno je pa to, da smo dobili ekipe, ki znajo igrati fair, ki znajo igrati pošteno, ki spoštujejo nasprotnika in pa da smo spoznali, da so tudi navijači tisti, ki lahko navijajo kulturno in tudi s tem pripomorejo k uspešnosti samega dogodka. To, da se tekmovanju oziroma dogodku, šolskem športnem dogodku pridruži nekdo, ki že vrsto let sodeluje oziroma je v nekem procesu športnem in postaja in je na poti vrhunskega športnika, je lahko za učence samo pozitiven zgled, saj na ta način vidijo, da se z nekim resnim sistematičnim delom lahko doseže marsikaj. Jaz nisem igrala z njimi nogometa, ampak po odzivih otrok bi rekla, da so bili popolnoma navdušeni in se res iskreno zahvaljujem nogometnemu klubu Olimpija, da so si igralci vzeli čas in se družili z našimi učenci. Prepričana sem, da jim to res veliko pomeni. Jaz sem prepričana, da bodo naši otroci jutri glasno navijali za nogometni klub Olimpija. Veselje in najbolj pisno!